večer. Živijo. Veš kaj, ne? Če so si pa vsi vzeli toliko komadov, ne? Ker mi dva imava sam enega, ne? Si pa, imava malo časa si vzela, ne? Pa je tudi boljši, kakor original, to... Za začetek, ja. Začetek, res. Sam lahko tudi kaj lepega rečeva. Deva, kaj lepega reči. Andrej Šifrer, to se vsi strinjate tle, drugače vas ne bilo, a ne? Je en izmed največjih slovenskih count-out. Dejansko je en največjih. Tudi imaš prav. Dejansko. Počasi tudi najstarejši. Tok, a veste, problem je, ne, pred kratkim, ne, je bil 60 let. Zato sva se pač oblekla v črn. Kol ne veš. Ker enkol ne veš, pa tudi ne moreš mu več reči, ti stari še enkrat toliko, ker ni želva, razumeš, ne? Je fest, da želva pač ni. Dvomem. Ne, pa res je, velikan. Prekrasen, lej. Velikan. Jure, dejva biti resna, z vsem dolžnim spoštovanjem, resno, kako mu že ime, tale? Andrej Šifrer. Je eden izmed dejansko največjih slovenskih kantavtorjev, prekrasen poet, pesnik pravzaprav. Lep človek. Lep človek, ne moramo reči, ne. Zato, če dovolite, bi si vzela trenutek in odpela, ja. po mojem skromnem mnenju, njegov najlepši komad, ki ga je napisal. Of the komads. Of the all komads. Best of the best. Če dovolite, bi kar, ne, najlepši komad Andreja Šifrerja od vseh. Prosim, maestro, kar prosim. Razpuščeni lasje, skrit obraz med dlani, razočaranje, kot komaj 16 let. Julija, objokana, niti treba skrivati solza, solze so. To v Šifrerja komad. To ni v Šifrerja komad. Se vsem. Bolečine. A ja, ne, to... Aha, okej. Okay. Torej, Andrej Šifrer... Največji. Tako, kot sva rekla, prekrasen človek. Človek se je s svojimi komadi se je v bistvu zapisal v naš slovenski DNK. Vsak od nas ga košček nos vseb, tako kot Fovšijo, naprimer. Definitivno njegov najlepši komad. Majstro, prosim. Na planini je živel, rad je stare pesmi pil, se življenje veselil, mnogo vinca je popil. Jure. Kaj je spet na rob? To ne? Ni v Šifrerja komad. A kako ni v Šifrerja? Dej, kakšen ga druga v Šifrerja. Njegov res lep komad. Andrej Šifrer s svojim res ogromnim songom, ki je meni še posebej drag, je... Ta noč je moja in pijem vino. Somebody call me tonight. Ljubezen igra je za dva. Kot... Denga, ti špili, začini. Okay. Mogoče en komad, ki v bistvu nekako opisuje Andrejevo kariero. Začel je z majhnim tičkom, končal je z Dec ne more. Dovolite, da vam z Juretom odpojeva komad, s katerim je sinu uničil življenje. Glejte, tega človeka, njega so jebali v osnovni šoli, v srednji šoli, njega je cel življenje jebali. Zad sem spoznal Martina, Andrejevega sina in mora reči, da po vsem, kar mu je fotr naredil, je še kar normalen človek. Je. No pa da vidva. Mejhna svečka, ki ni iz noska, prlezla je našmu Martinu iz noska, mejhnega noska.
U tebi vidim dve majhni lučki, pa prle pa Martino, enga ljubčka na učki, mečkeni lučki. Martinov lulček je kot metulček, je kot metulček sredi marihuane. Ja tako bo zrasel ta mali lulček, pod stolbo velik kot Triglav. Evo vidiš ti. Lado, te lom nekaj vsebenega vprašam. Dej, če kdaj je zdaj cajt, kaj sta sama tlele. Ja, ti, dej mi povej, kako pa kaj ti pa tvoj ta gorov je? Zdaj, ne morem reči, da je glih Triglav, no, sam se veš, važno je, važen je obisk, ne? Ja, pa tehnično zahtevna gora. Tako. Sploh severna stena. Tako, to tako. To ne delaj. Ampak, kad si glih omenil, ja. Oprosti, Jurek, daj pa ti bil nazadnje na Triglavu? Ne, jaz imam ženske rad, se veš to. Da, ne, mislim, dejansko. Da me nisi, na robe si me raznosil vse. Ne, ne, ampak, nosil vse en drek, no, kje sva že zaključila? A ja, točno, klele, ja. Streha se trese, na smulc pa klici, k majhen zubek na svobodo hiti, jeben ti što pa boli. Nobelovo nagrado bom dal za zasluge tistmu geniju, ki je iznašu dudo, dudo za male. Martinov lulček je kot metulček, je kot metulček sredi trav. Ako bo zrasel ta mali lulček, postal bo velik kot Triglav. Martinov lulček je kot metulček, je kot metulček sredi trav. Martinov lulček je kot metulček, je kot metulček sredi trav. Ko bo zrasel ta mali lulček, postal bo velik kot Triglav. Gremo skrat! Martinov mejhan lulček sredi trav. Njegovih komadov, bo pa nas ebete. Blagor Martinu, pa nama, za njegov lulček, pa naj se tudi, bo še metulček sredi trav. A ni trav, meni si zdi trav. No, ali pa krav, se vse en. A njegov oči Andrej Šifr, žabnica zvoni potoči, ker je že to cajt. Njegov metulček zdaj živi v puščav. Yeah. Še neki. Ker so z nami tudi iz Argentine, če sem prej razumel, da prevedem El Cojones del Martinho. Čau! Čau!